Tale video, tale vsebina, ki zdaj s tabo delim, je ful pomembna. Zakaj? Zato, ker ti hočem povedati, zakaj smo ves čas navajeni in reči vsem, ja, tole smo mi in tole je naše življenje. In tele črne pikce so ljudje, ki jih nas obkrožajo skozi različne življenjske obdobja. In ker smo navajeni vedno reči samo ja, so ti ljudje tisti, ki nam pijo energijo, ki so vedno navajeni, da bodo od nas dobili nekaj koristi. Vedno se vpraši, kdo pa zate poskrbi. In kaj se zgodi? Ko rečemo ne, postavimo samega sebe na to pravo mesto, tam, kjer moramo stati. In zgodi se to, da kar naenkrat potem ti ljudje zginejo iz svojega življenja, ker ne morejo več piti energije, ker enostavno nima več iste koristi od tebe. In kaj se potem zgodi? Zgodi se to, da ostanejo pravi, pa bom tako rekel, štirje ali pa trije prijatelji, kdorkoli družina, partnerji okoli tebe. In oni so tisti, ki jih moraš imeti ob sebi, in oni so tisti, ki te bodo cenili, spoštovali, vrednotili in te, bom rekel, imeli takšen, kakšen si. Dejstvo je, reči ne, ker je težko reči ne, ne reči vsem ja, zato ker ja je tista čudežna beseda, ki moramo biti kao vedno mati Tereza vsem drugim samo zato in se vedno vpraši, kdo pa zate poskrbi. In ko se vprašaš, kdo pa zate poskrbi, verjamem, da boš hiter našel odgovor in bo začela spreminjati odnos do samega sebe. In kaj najbolj pomembno, ko rečeš ne, kot sem že omenil, ostane ta pravi, pa več energije imaš za ta prave, pa predvsem za samega sebe in to je tisto, kar rešte je. Reči ne in zamisli si na tem, da je ne čudežna beseda.